Ko gre otrok v rejništvo, eno največjih težav predstavlja prilagoditev novemu okolju, še posebej zaradi pomankanja strokovnjakov, ki bi jim pri tem pomagali. Ocenjujemo, da vsaj pri tretjini otrok bi bila potrebna poglobljena strokovna pomoč dalj časa, ker gre za večje travme, kar dost težav čustvenih, vedenjskih in drugih. Treba je zgodbo predelati, nekdo mora pomagati, enostavno zato potrebuješ strokovnjaka. A žal so tu pogoste dolge čakalne dobe, v nekaterih okoljih pa strokovnjakov sploh ni na voljo, poudarja predsednik društva. Tako da si prizadevamo, da bi ustanovili vsaj neke mobilne regijske time, strokovnjakov raznih pedopsihiatrov, terapeutov in tako dalje, ki bi bili na voljo. Mi sami tudi sodelujemo že z nekaterimi in skupaj z društvom izvajamo te terapevtske mladinske tabore. Rejnik pa ne more postati vsak, pogoji za to so precej strogi, še dodaja. Že 10 let se z rejniško dejavnostjo ukvarja Tanja Ferlin, ki ima trenutno v rejništvu 5 otrok. Pri vsakem skoraj pol leta traja, da spoznaš ozadje, pa še mogoče več, kako leto, dve, da spoznaš, z kakšnega je otrok prišel, kaj vse je pretrpel, od, recimo preživeli so od fizičnih, spolnih zlorab do vsega, ampak to se razkriva pri nas v rejniških družinah, kajti socialne službe poznajo samo družino, ne poznajo pa v bistvu vsega, kar se je dogajalo. V rejniško družino gredo otroci vseh starosti, tudi novorojenčki, ostanejo pa lahko do 18. leta oziroma do zaključka šolanja. Povprečno so v rejništvu 8 let.